Jeg hedder Mikkel. Og jeg hedder Victor. Og velkommen til vores skole. Lige nu har vi naturteknik, så... Der er så mange. Hvis I nu forestiller jer hele Neptun, så er der sådan en aktivitет. Večina danskih otrok se ukvarja s športom. Najbolj je priljubljen nogomet, Miklov najljubši šport pa je rokomet, ki izvira prav iz Danske. Håndbold, det er dansk. Danska je znana tudi po avtorju pravljic, ki so zaslovele po vsem svetu. H.C. Andersen. Han har skrevet en masse historie. Og så måske den lille havfrue. Glavno mesto Danske je København. Iz te države na severu Evrope pa so tudi kocke Lego, ki jih ima najbrž marsikdo izmed vas. Že nekaj let velja za najboljšo restavracijo na svetu prav ena izmed danskih, ampak Viktor in Mikkel si znata značilen danski obrok pripraviti kar sama. Det er rugbrød, det er leverpostej, frikadeller, og det er så remoulade. Her i Danmark, der hedder pengene kroner, selvom vi er en del af EU. Jeg tror også, Danmark de har nogle kloge ting at sige, selvom de er et lille land. Hej. Hej hej.